Leta 1985 je Organizacija združenih narodov razglasila 5. december za mednarodni dan prostovoljstva. Na tradicionalnem sprejemu in srečanju prostovoljcev in prostovoljk, ki je na Konjiškem potekalo ravno na ta dan, v četrtek 5. decembra 2013 ob 11. uri v veliki avli Konjiškega doma kulture, je župan občine Slovenske Konjice Miran Gorinšek povedal, da je prostovoljstvo dejavnost, ki bogati darovalca in hkrati dviga kakovost življenja v lokalni skupnosti in širše. Ljudje, ki delujejo na tem področju, so zelo pomembni akterji in kreatorji življenja v občini Slovenske Konjice. Med drugim je poudaril, da s svojim vsakdanjim delovanjem svetla luč, ki daje opazen signal okolju, v katerem živimo. Pester kulturni program so sooblikovali harmonikar Nik Laznik, otroci iz vrtca Slovenske Konjice, kitarist Žan Boček in solistka Monika Kovše. Nekaj besed je zbranim namenil tudi izjemni prostovoljec, pisec o gasilcih prostovoljcih iz naših logov in na Slovenskem, častni občan Slovenskih Konjic Florjan Jančič, ki je v letošnjem letu izdal monografijo o 140-letnem obstoju gasilstva na Konjiškem. Lepo pozdravljeni, gospod Florjan Jančič, pravzaprav tovariš Florjan Jančič, glede na to, da ste danes v gasilski uniformi z nami. Veseli smo, da ste se odzvali našemu povabilu na druženje v okviru Mednarodnega dne prostovoljstva. Dobrodošli, pa bi vas najprej vprašala tole. Kdaj in v katerem času ste se pravzaprav prvič srečali s prostovoljstvom in tudi postali aktiven prostovoljec in kako ste pravzaprav spremljali razvoj tega skozi čas? Ja, najprej vsem skupaj prav lep pozdrav na današnjem prazniku prostovoljstva. Hvala, Nataša nas je popeljala skozi eno uro zgodovine. Zgodovina je učiteljica življenja in nas to tudi uči, da ne živimo življenje sami zase, ampak ga delimo z drugimi in tako ga delimo tudi s prijatelji in seveda tudi z dobrodelstvom in pa prostovoljstvom. Kaj se pa tiče tega vprašanja, bi začel z mladimi leti. Mi smo namreč po vojni, ko smo hodili še v šolo in dolgo časa poznali udarniško delo. Takrat ni bilo ime prostovoljstvo, ampak je bilo družba zasnovana na udarništvu, ki je pa imelo več komponent. Eno udarništvo je bilo odvisno, kot se pravi, od zavesti, pripadnosti raznim organizacijam. Nekatera udarništva so bila tudi planirana in obvezna, bila pa so tudi udarništva, ki so bila nagrajevana ali pa stimulirana. O tem, kako se je domovina gradila z udarništvom, ne bi govoril, ampak bi povedal, da
so ti časi bili vezani zelo na skromne razmere in stimulacija udarnikov je bila, da so tudi poleg kart na živila in tekstil dobivali tudi udarniške pite, s tem so tudi to delo stimulirali. No, mi smo mladi se prvič srečali v Slovenskih Konjicah z prostovoljnim delom, tako ga bom jaz imenoval, ko smo dijaki niže gimnazije Konjiške v Žiri Veliki si podajali opeko iz nekdanje železniške postaje do sem, jaz smo danes. Tukaj se je takrat namreč gradil založni dom in z tega časa imamo te spomine, ko smo se mladi vključevali v ta prostovoljno delo, ki je nekak začetek nam ostalo v zavesti in se razkasnejšo vzgojo, smo se priključevali tudi drugim takim delom, ki smo jim pravili takrat udarniško, danes pa pravimo, da je to prostovoljno in dobrodelno. Hvala lepa. Pa še takole za zaključek najenega klepeta. Če bi v nekaj stavkih generaciji mladih na srce položili kakšno misel o prostovoljstvu, kaj bi jim povedali? Ja, rekel bi, da v sedanji družbi je prostovoljstvo vrednota, ki je spoštovana, je stvar zavesti in vzgoje in mislim, da mlajši ljudje bodo imeli veliko spoštovanje, če bojo odprtega srca do vseh, kajti tako kot nam sedaj globalizacija sveta kaže, je stvari vedno več takšnih, ko imamo gledati tudi okrog sebe, ne samo pred svojim pragom. Zato mislim, da je to ena vrednota, ki jo je treba tudi vzgajati ne samo pri gasilcih, ampak tudi že prej, povsod, kjer je to mogoče ljudem polagati na dušo. Hvala vam, gospod Florjan Jančič, za tale prijeten klepet. Srečanje se je nadaljevalo ob prijetnem klepetu, izmenjavi medsebojnih osebnih izkušenj in ne nazadnje, ampak najbolj pomembno, tudi povabilo, da se v veliko družino prostovoljcev vključijo še tisti, ki želijo svoje življenje in razdajanje osrečiti tako, da nesebično pomagajo drugim.